Big lux. Šarenka vidi. Evo, zdaj još povidu s kamere. Šarenka sliši. Evo, še ena. Še ena čisto mano, evo zadnji, zdaj gledaj. Kurac, ne se ne vidi. Blišči vse preveč. Preveč se bliščijo, veš, ne gre. Ja. Shit. No, smej se. Vintej, fan. To pa ni smiješ. Vintej. Če ena noče, pa to druga, a ne? A. Noro je. Noro, res. To je pa to, a ne? To je pa ribiški orgazm. Za 10 unak seksualnih, a ne? To ne, a ne. To nam rekel, zato bomo ne vedeli. Zato, ovo je pa konic. Miš pa lahko odrezil. Ta je četrk, je, lej. Ne not. To je kvam, ne. Ne, konic. Nimus. A, je že fraj. Sam je pa fuk lujit takole, a ne, med grmovem. Ja, že konc. Sve ni zapetel kol. Ni sam, malo šla dol, bo, super.